Zanimali nas bodo začetni zlogi besed. Poglej sliko in dobro prisluhni. Veverica na veji. Veverica na veji. Slišiš kaj skupnega v obeh besedah? Veverica, veja. Veverica, veja. Ja, slišati je ve na začetku obeh besed. To je začetni zlog ve, ki ga napišemo takole. Ve, ve, veverica, veja. Enako se napiše, malce drugače se pa le sliši, kajne? Veverica, veja. Pa poglejmo naprej. Kaj je to? Lisica. In to? Limona. Kaj si slišal na začetku obeh besed? Lisica, limona. Zlog li, ki ga zapišemo takole. Kaj je to? Sova. In to? Solata. Sova, solata. Kaj je slišati v obeh primerih na začetku? Sova, solata. Slišati je zlog? Ja, res je. So. So. Kaj je pa to? Gorila. In zraven? Goba. Gorila, goba. Slišiš isti skupni začetni zlog? Gorila, goba. To je zlog go. Kdo je pa ta žival? Medved. Medved. Kaj pa to? Med. Med. Medved in med imata na začetku oziroma pri medu edini zlog. Med, ki ga zapišemo med. Včasih se zgodi, da se ta isti zlog enako napiše kot v tem primeru, sliši se pa le malo drugače. Med. Med. Ali pa prej. Veverica, veja. Napišemo pa enako. Kaj je to? Čebela. In to? Česen. Čebela, česen. Kaj si slišal? Čebela, česen. Isti skupni začetni zlog je če. Papiga ali papagaj. Papiga. Papagaj. In to? Ne, ni pomidor. Rekli smo, da je to paradižnik. Papiga, paradižnik. Imata enak začetni zlog. Pa. Papiga, paradižnik. Naloga zate. Na levi strani imaš tri sličice in na desni tri sličice. Poimenuj živali, poimenuj rastline. Poskušaj določiti, kateri dve spadata skupaj, zato ker imata enak začetni zlog. Ti je že uspelo? Rabiš še malo časa? No, pa poglejmo skupaj, kaj spada zraven. To je raca. In to je radič. Raca in radič.
enak začetni zlog je ra. Kaj je to? Kopilica. In to? Koren. Ali korenček. Kobilica. Korenček. Enak začetni zlog je ko. Kobilica. Korenček. Še zadnji primer. Kaj je to? Kača. In to? Plod, ki ravno te dni dozoreva in ga pobiramo z dreves. Kaki. Kača. Kaki. Zakaj sodita skupaj? Ker imata enak začetni zlog, to je zlog ka. Kača in kaki. Kako ti je šlo? Če želiš, lahko isti posnetek pogledaš še enkrat, s tem, da si izklopiš glas in poskušaš sam najti začetne zloge besednih parov. Veliko uspeha ti želim!